Ja, v bistvu prve dva kroga je bilo zelo dobro, so bile stvari tudi pod kontrole, lepo v prvi grupi. Žal se ni zgodilo, da bi sam trije tekmovalci bili v prvi grupi. In po drugem obratu se mi zdi, da me je nasredil brata nekaj v rep. Tis mi je pol pobral kar dosti energije, pa preden sem spet se priključil. Tako da žal so take brzine, da vsaka napakica ti pobere velike energije. Ampak na koncu vse je odlično šesto mesto. Mislim, se lani zadnja tekma je bila tukaj, letos prva edina tukaj, drug let prva, tako da to progo vsi poznamo. Mislim, da imamo tudi vsi tekmovalci radi to prizorišče. Letos je nekoliko drugače, ker letos je veter poskrbel, da je voda vibrirala. Prejšnja leta so gledalci z navijanjem. Mislim, prizorišče mi je všeč, sploh če že piha, če je prsa ali pa hrbet je v redu. Če pa pihne iz strani, pa rabeš v bistvu precej sreče.